Na današnji seji Komisije za nadzor varnostnih obveščevalnih služb smo najprej obravnavali problematiko gradiv UDBE in pa Sove, ki so jih našli v sefih ob ropu banke SKB. Verjetno ste seznanjeni, da je bil zaradi tega, ker je povedal tudi ime in priimek operativca, ki je znotraj Sove to raziskoval, zaradi svojega dejanja ovaden Roman Jeljak, no ta ovadba je zdaj končana, ker je bil tudi razlog, da smo uvrstili to zadevo zdaj na dnevni red. Se je, da gre v veliki meri za listine, ki segajo v čas pred tistim datumom, do katerega bi Sova že morala predati dokumentacijo v arhiv Republike Slovenije, nekateri pa so tudi novejšega datuma. Vsekakor ne gre za neke nepomembne listine, ki bi jih kdo imel za spomin, ampak gre za sorazmerno pomembna gradiva. Zato se bomo s tem v komisiji še podrobneje ukvarjali in tudi na koncu sprejeli oceno ravnanja vseh vpletenih, tako na sami Sovi, kot tudi seveda ravnanja policije, ki pa lastnika tega sefa nikoli formalno ni odkrila. Tako da se danes ne ve, kdo je odtujeval te dokumente, s kakšnim namenom, zakaj jih je hranil v sefu SKB banke in pa seveda, ker se samo po sebi postavlja kot vprašanje, koliko tovrstnih lastnih deponij ima še kdo pač nekje drugje v Sloveniji. Druga tema, s katero smo se danes ukvarjali, pa je vprašanje ravnanja mariborske policije in pa sploh celotnega postopka zoper Franca Kanglerja. Vsi veste, da je tam prišlo do tega, da so se zlorabili prisluhi, celo posnetki, ki so bili dani v medije in dopreden so bili uvrščeni v mapo oziroma v spis na sodišču in so pač uporabljeni za diskreditacijo Franca Kanglerja oziroma osebe, ki se je takrat prisluškovalo. Zadeva je po naši oceni problematična vsaj iz dveh točk, to se pravi najprej celotni postopek se je začel na osnovi anonimke, kar je v Sloveniji zadnja leta postala prava moda. Kar je pa še najbolj sporno pri tem pa je, da obstajajo indici in utemeljenost teh indicov je potrdil tudi sodni izvedenec, da ne bi ta anonimka nastala kar v sami kriminalistični službi, ker pomeni, da če so pač imeli interes nekoga preiskovati, so sami sebi napisali anonimko in potem sprožili postopek, potem se pa z malo phishinga pogleda, ali je kaj spornega ali ni. No, to seveda ni nekaj, kar bi bilo združljivo s pravnim redom, zato se bomo s celo to zgodbo še ukvarjali, ker pa nekatere stvari še niso končane na drugih instancih oziroma na drugih institucijah. Smo za enkrat se seznanili z pisnim odgovorom policije, v katerem ta v celoti zanika vse, kar je bilo očitano s strani odbora v Mariboru in pa Franca Kanglerja osebno. No, poleg samega začetka postopka je tukaj tudi problematično prav izdelava teh pač prepisov in pa potem manipulacija z njimi. Namreč po zakonu, če bi bil dosledno spoštovan, lahko izdelavo teh prepisov odredi samo preiskovalni sodnik oziroma ustrezen sodnik v postopku. V danem primeru pa so bili uporabljeni kot argument, kot indic za podaljševanje uporabe posebnih metod in sredstev, kar ne bi sicer bila po besedah policije običajna metoda, vendar očitno ni ravno povsem skladna z zakonom in tudi zato se bo naša komisija s tem problemom in pa predvsem s tema dvema spornima točkama ukvarjala še naprej.